Evo, smo nazaj, jaz pa Martin sva že začela, malo sva se pogovarjala, ampak nisva napeljala kaj preveč teme na Giro, da nova kaj preveč že povedala, pa nova pa dvojno govorila. V napovedniku sem že povedal, kako bo zdaj tole potekalo, tako da bo šla na hiter čez etape, mogoče čez dirke, ki ste jih imeli vi. Pa Ru23 z reprezentanco, pol se je dotaknila še Gira. Tako da to je to. Najprej se moram zahvaliti še Velobaru, sponzorju podcasta, tako da hvala vsi, ki ste iz okolice Ljubljane, ob sredah je runda o petih, se pridružite in to je to. Noč, greva mi da kar začeti. Povej, od tega, ki si bil nazadnje tukaj, so se že nekaj pogovarjala, kaj fantje, kje se kaj vozijo. Tako da, kje ste kaj dirkali, meni si že povedal, da so bili kar eni super rezultati, tako da lahko malo več poveš o tem. Ja, kar smo se nazadnje pogovarjali, je Gal Gliver zmagal dve etapni dirki, ne, ker ni malo za to konkurenco, se pravi. Carpathian Couriers, to je ena dirka, na katero bi mogel sicer iti Ljubljana Gusto Santik, pa so zaradi poškodb in pomanjkanja v 23 kolesarjev na nek način ponudili možnost tudi ostalim ekipam in smo zelo na hitro med prvomajskimi prazniki sestavljali, ne, narekovajih reprezentancov oziroma sestavljeno ekipo, ki jih je vodil Jure Pavlič, ker sem bil pač jaz na dirki v Italiji oziroma na Liberacionu in kasneje smo še odhajali na Robe, tako da je v bistvu se ta ne, dirka zgodila malo nepričakovano. Na srečo, ne, Gal Gliver je na koncu zmagal, ne, čeprav so tam nastopale glavne ekipe, kontinentalne ekipe, nekaj razvojnih ekip. Ampak lep dokaz nekega porasta forme in morale in volje in želje. Ne. Tako da potem, ko smo šli na resno dirko Pokala narodov, Orlen Nations, ki je letos iz 2 dni se raztegnila na 5 dni, ob podpori izjemno močnega sponzorja, Madžarska, Slovaška in na koncu Poljska, ker se je skupaj začela, organizira Lang Team, ki organizira tudi dirko po Poljski. In smo v bistvu na to dirko že prišli, ne, ne bomo rekel ravno v vlogi favorita, ampak kot ena izmed reprezentantskih je treba upoštevati. Z nekaj začetnimi težavami, ko je Aljaž Turk zbolel prvi dan, potem nas je ostalo hitro pet, ampak na koncu se je vse dobro izšlo. Gal Gliver ob pomoči ostalih fantov je uspel pravzaprav v zadnjem dnevu obrniti situacijo, se je poprit relativno težke etape. Sicer ne prav dolgi klanci, ampak na koncu izjemno, izjemno zahtevna dirka s kratkimi vzponi, ki so si sledili. In prav zadnji dan v zadnji etapi, glede na to, da je bil vedno z najboljšimi, sicer ni zmagal etape, ampak je pa dirko osvojil skupnem seštevku, kar je seveda presežek sam po sebi. To je prva pomembna zmaga etapne dirke za pokal narodov po tedaju Pogačarju, se pravi po 5 letih. Ne. Zdaj mi povej, kakšna je razlika v ekipi, se pravi v številu kolesarjev v primerjavi U23 pa pol, ki si v Pro Touru? Ko gre kolesarjev? Koliko jih je v ekipi? 5, 6? Te zadeve omejujejo pravila Mednarodne kolesarske zveze in ima pa organizator neke proste roke, ne, pri vsem skupaj. In lahko za dirke tega nivoja je 5 kolesarjev, maksimum je 6, ne, torej na Pokalu narodov je vedno 6. Lahko je tudi 7, ob tem, da se strinjajo pač mednarodni komisarji, ki so na dirkah druge kategorije, ne pa več, ne, se pravi 8 je rezervirana številka samo za World Tour, po zadnjih spremembah pravil, pred tem je bilo 9, ne. Se pravi, zdaj je bilo, si rekel, da do zdaj sta bile samo dve etape, zdaj je bilo pet. Letos je bilo 5 etap na dirki Orlen Nations. A to so spremembe zaradi tega, ker vidijo, da so že mlajši kolesarji, saj zdaj, če primerjajo že v Pro Touru, ne, so kakšni juniori, ki so boljši, kot vsi profi, ki so že ne vem koliko let dirkajo. A je mogoče to tudi zaradi tega, da se hitrejše navadijo pol mogoče na Pro Tour dirkanje, ali se pravi? Ne, predvsem so te zadeve povezane s kapitalom, ne. To je relativno nova dirka. Poljaki so se lotili pred 3, 4 leti. Pogačarjeva generacija še ni vozila.
In začeli so s dvemi dnevi, ne? Sicer so potem stlačili noter ekipno vožnjo pa pol etape, ker nam načeloma ni všeč, nobenemu ni všeč. Ampak ker imajo pač močnega sponzora, ki pokriva celo to ne, vzhodno regijo, so pač raztegnili tudi na sosednje države in je dirka res ta format za enkrat, mislim, da bo kar uspešen. No. Kako je pa, se pravi, kar se tiče, je isto tako, da rečemo, bolj hribolazci pol zmagujejo te enotedenske oziroma petdnevne, težko predvidevam, da šprinter pol zmaga. Načeloma ja, ne. Dirke so vse na koncu odločajo na klanec, ne. Tokrat ni bilo kronometra, kar je tudi na nek način specifika, potem, ko so imeli 3 leta so ustrajali pri formatu ekipnega kronometra, ker saj jaz mislim, da za mlade ni ravno ok, ker potem dominirajo pač reprezentance, ki so močnejše, ki imajo več potencijala, več izbirajo, ne. Tako da ta format 5-dnevne dirke z odločitvijo potem na klanec, pravzaprav ni bilo lahke etape, celo prva, ki je bila na papirju šprinterska, se je zaključila s šprintom na vzgor. Mislim, da nam saj trenutno, glede na potencijale, ki jih imamo, ustreza. Okay. Pa tudi, kar se tiče finančno, ne? Se pravi, da ima vsak kolesarka pri nas in mora skoraj da vsak sam kupiti kolo, ja. Pa moraš vsak za kronometer in zdaj, če hočeš konkurirati ti top ekipam, je to ja, ena seveda. Kronometrca je hiter. Predvsem tudi slovenske ekipe, ki ne, še vedno, kakorkoli vzamemo, ne, na nek način eksistirajo, seveda so preživele ta navala, pa udar, development ekip, ki imajo več finančne podpore, predvsem pa v materialu podporo. Ne? Se pravi, development ekipe imajo praktično vso opremo, kot jo imajo profesionalne ali pa World Tour ekipe. Ne? Ne, nekatere celo dobijo vse komplet novo, nekatere dobijo pač eno leto rabljeno opremo, ampak vse je to oprema, ki je vrhunska. Tako da ja, tukaj v bistvu zaostajamo. Ne? Težko je, predvsem za ekipen kronometer, ki raba 6 vrhunskih koles za kronometer, ne? Biti konkurenčen so pripadajoče opremo z obroči in z vsem, kar je pač vrhunskega. Tako da sem pravzaprav zelo vesel, ne, in tudi na nek način poizkušamo, ne, znotraj Mednarodne kolesarske zveze ne zavirati, ampak omejevati, ne, vpliv tehnologije na rezultat, predvsem na kronometer. Tako da sem zelo vesel, recimo na Češkem obstaja dirka, ki ga kamor gremo prihodnji teden, to je ta pokal narodov, dirka miru, kjer je kronometer oziroma prolog z navadnimi kolesi obvezen. Ne. Cel je kratek prolog, 2-3 km ponavadi, ampak s cestno opremo, kar je seveda velik plus in glede logistike, transporta in jasno glede enakih pogojev za vse. Ja, nekdo, že rekreativci že vsak pri sebi popašče, daš ti, ne vem, imaš nek okvir, ki je bolj osnoven, kupaš nekaj boljšega, je zelo velika razlika. Pa to pri rekreativcu, ki ni natreniran zdaj, ki si pa ti že, rečemo, lahko si tudi malo slabši, pa če boš imel ti najbolj top oprema, en bo imel pa kaj se, 4 leta stare obroče, okvir in tako naprej, pač to se pozna, vsaj ne, to, kar sem jaz opazil, že pri čist novi opremi, pa lahko kupaš oboje kao dober, pa je razlika. Razlike so in so merljive, ne? Te razlike se tudi da zmerti. Je pa res, da ne, vedno pravim, da razlike so samo pri največjih hitrostih in največjih močeh. Ne? Se pravi, če se nekdo pele 30 na uro, so te razlike minimalne. Ne? Opažam, mislim, da je odvisno tudi, zakaj kupaš kolo, zato da nekaj naredi zase ali da se hitro peleš. Ne? Že to je osnova. Pri sebi največja razlika, ki sem opazil, je bilo, rečemo, ki sem imel, to bo že kar nekaj cajta nazaj, kolo, ki je bil no, v 4 ure, jaz sem ga takrat rabljen, ga kupil, ne vem, 1000 pa še neki. Pa sem šel pa na novega, ki je bil, mislim, da 7-8, pa to je bilo za une cajta, je bil to praktično to, kar je zdaj 12. In jaz sem se z unmu vozil tako po ravnin, 100 pulza, ne vem, malo čez 30, med tem, ki sem z unim, ki je bil rabljen, sem, da sem se vozil 30 na uro, sem imel že kar tako 203 pa večji puls, pa rečemo za isto brzino. Ja, sej, odvisno, kaj imaš na meni, ali se samo zmatrati ali se hitro pripelati nekam, ne? Oboje. Okay. Mislim, ali se imaš, ali na meni tvoj, da se meraš z ostalimi, ne? In da pač izkoristiš vse
vse, kar lahko izkoristiš v tehnološkem smislu, da si hitrejši, ali je pač namen, da prideš po dveh urah da, ne, domov enako zmatran, ne glede na to, kako hitro se peleš. Ne. Sprav, to je pač čist zaseben motiv. Ne, pa se mi zdi, da... Je pa večji užitek verjetno. Ja, pa če imaš boljši kolo, vedno hočeš, če hitrejš. Ja, se pravi, ne boš se manj zmatran, ampak sam hitrejš bo šel. Ja, seveda. Tako da to je...